tukaj na mi magistratu plačamo tako sofisticirano tehniko. Se ne dela, se dela. Ja, potem takem lep pozdrav, drage kolegice, kolegi, spoštovani obiskovalci. Začenjamo že dolgo načrtovan posvet po Cankarjevem priznanju. Kar desetletja je bil v idejnem osnutku ta posvet. Zadnje leto pa nekako tudi kot projekt, ki se realizira danes s podporo mestne občine Ljubljana. Da bi orisala, kako je ideja o potrebi po takem posvetu zorela do današnjega dne, moram nekoliko poseči v zgodovino svojih profesionalnih izkušenj obrobne opazovalke dogajanja. Sama pri Cankarjevem priznanju namreč nisem sodelovala kot neposredna izvajalka. Precejkrat pa kot svetovalka, predavateljica, recenzentka in poslušalka mnenj z različnih strani. Vse te dejavnosti mi omogočajo izluščiti dve stalnici tega tekmovanja. Najprej je to izrazito pozitivna motivacijska vloga na širok krog osnovno in srednješolcev znotraj in zunaj meja Slovenije. To je neprecenljiv prispevek k poglabljanju znanja in zavesti o materinščini med mladimi. Druga stalnica pa so pogoste strokovno-organizacijske zadrege, negotovosti, negodovanja na strani organizatorjev, mentorjev, časih javnosti, ki imajo za posledico izgubo energiji pri tej, lahko bi rekli, obliki prostovoljstva zavzetih sodelavcev. Nasprotja in dileme se ponavadi zgladijo, tako da tekmovalci tega ne čutijo, a pod pepelom vendar letlijo in kdaj pa kdaj zagorijo na kakšnem kupčku žerjavice. Enega takih primerov sem doživela na začetku svojega službovanja. Bila sem priča vzdušju med požrtvovalnimi ocenjevalkami, hkrati tudi mentoricami tekmovalcev. Vsaka je zelo navijala za svoje učence in se hudovala nad neobjektivnimi ocenami kolegic. Vendar pa ni znala kaj več kot čustveno utemeljiti kakovosti spisov svojih tekmovalcev. Takrat se mi je utrnila misel, da bi bilo vendar ne mogoče te spise ocenjevati tudi z nekakšnimi merili, s katerimi bi morali biti vnaprej seznanjeni tudi pisci. Sama menim, da je prav ta izkušnja potrovala kasnejšim razmišljanjem o eksternem preverjanju esejskih nalog, ki so potem rezultirale v različne vrste eksternega preverjanja na različne načine, tako da to ocenjevalni vidik torej zdaj ni več poseben problem tega tekmovanja. Vendar so ostala še nekatera druga vprašanja. Naprimer, kakšne vsebine in cilje naj tekmovanje zasleduje? Naj se koncepti v rednih časovnih presledkih menjajo ali naj bodo ves čas enaki? Naj bo v didaktični zasnovi podobno eksternemu preverjanju ali drugačno? Je tekmovanje namenjeno eliti, posebej motiviranih učencev ali je množično? Je nujno, da je izdelek zgolj pisni ali je lahko tudi ustni, nemara celo ustvarjalni. Da je mogoče tekmovati v znanju jezika na različne načine, me poleg razvejanja taksonomije ciljev jezikovne in književne vzgoje prepričujejo še druge izkušnje, naprimer francosko vsenarodno tekmovanje iz znanja pravopisa ali recimo nekatere izkušnje z Madžarske, ki jih bom pokazala nekoliko pozneje in tako naprej. K sodelovanju na tem posvetu sem za razmišljanje o vseh teh temah povabila sogovornike, ki imajo s tekmovanjem dobre in slabe izkušnje in strokovne argumente, predvsem pa kilometrino požrtvovalnega dela in za katere sem prepričana, da bodo znali tudi z alternativnimi pobudami odgovoriti na izhodiščno vprašanje posveta.
Mogoče odgovori bodo kajpak bolj kakor deklarativna zaveza bodočim snovalcem dobrodošle smernice. Najbrž se aktualnemu dogajanju ne bomo mogli in se bo tudi nočemo v celoti izogniti. Vendar pa upam, da na tem shodu ne bomo pregoreli pri plezanju na zeleno vejo, ampak se sproti hladili s požirki treznega strokovnega razmisleka in se razšli s kakšnim tehtnim spoznanjem in spodbudo več. Predno predam pozdravno besedo gospodu Mohorčiču, še nekaj besed iz pisma nekdanjega predsednika slavističnega društva, doktorja Zoltana Jana, ki je društvo vodil v času največjega razcveta tekmovanja in plodnega soprirediteljstva z Zavodom za šolstvo. To je bolj za osvežitev spomina, kakor za kakršnekoli aspiracije po ponovnem prevzemu organizacijskih nalog, saj v društvu ni energij za stegovanje na tako ploden zelnik, kot je ta. No, takole pravi Zoltan Jan. Vsekakor je bila ta dejavnost slavističnega društva nočna mora vsakokratnega predsednika, vendar koristna in pomembna. Dodam naj le, da je to bil med mojim predsedovanjem celo vir dohodka slavističnega društva, ker smo prirejali vsakoletne dobro obiskane seminarje za mentorje in ker so kolegi vlagali odgovor ogromno prostovoljnega dela, a jim je tekmovanje pač nudilo napredovanje. Po svetu želim veliko uspeha, čeprav eno srečanje še ne bo rešilo vsega, saj tudi ena lastovka še ne prinese pomladi. Toliko pravi Zoltan Jan. Zdaj pa pozdravljam med nami gospoda direktorja Zavoda za šolstvo, magisterja Gregorja Mohorčiča in ga prosim, da naš posvet pozdravi. Prosim. Spoštovana predsednica, spoštovani kolegi slavisti, kolegice in kolegi slavisti, pozdravljam tudi kolega matematika, ki je poleg mene tam. Taka razprava, kot bo najbrž danes in pa kot bo sledila najbrž v kakšnih naslednjih dneh, mesecih, letih, bi si pričakoval pred letom 2007. Pred letom 2007, ko smo Zavod za šolstvo skupaj s slavističnim društvom organizirali Cankarjevo tekmovanje, prišlo do nekega nesporazuma in bilo treba v kratkem času, praktično čez noč, organizirati slavistično Cankarjevo tekmovanje. Tukaj še enkrat bi sem poudaril to, da sem se takrat kot matematik takoj obrnil na kolege matematike, da so mi pomagali predvsem s tehničnega vidika speljati tekmovanje, ker za tega v tistem času, v kratkem času, ni bilo moč najdeti dovolj ustreznih kolegov. Seveda, ena plat je tehnična plat, druga pa vsekakor, kar je še bolj pomembna, je pa vsebinska plat. In takrat smo se naslovili na kolega Saksida, ki od leta 2007 vodi strokovno komisijo, ki pripravlja Cankarjevo tekmovanje. Takrat kljub temu, da je bil rok zelo, zelo kratek, se je upal prevzeti strokovno vodenje te komisije in praktično v enem mesecu, mesecu in pol pripravil komisijo, da so izbrali vso ustrezno literaturo, da so lahko izpeljali na šolah tekmovanje. Iskrena zahvala. Seveda ni bil sam v tej komisiji. V tej komisiji so bili univerzitetni profesori, moji kolegi slavisti in pa hkrati tudi vaši kolegi učitelji, ki so mislim, da bistveno pripomogli k temu, da se je v preteklosti in da se še bo tekmovanje razvilo v taki smeri, kot bi se moral oziroma kot ga slavisti želimo. Seveda, na osnovi tega je komisija imela tudi neke zamisli, kako iz preprostih, iz nekega tekmovanja, ki je bil takrat zastavljen, jaz mislim, da dobro, še stopiti en korak naprej in kot sami veste, v kasnejših letih tekmovanje spustila na nižji nivo, po drugi razred, kljub nekaterim pomislekom posameznih strokovnjakov, tako slavistov kot neslavistov, se je na nek način tekmovanje obdržalo in 6000 tekmovalcev, ki jih je bilo v letu 2007,
seveda sem za 8-9 razred, da ne bomo še številk drugače interpretirali, spravili tekmovanje blizu 34 oziroma 35 tisoč, seveda od drugega razreda do konca gimnazijskega programa. Če gledam pa sem primerjavo 8. in 9. razreda, je pa številka ostala približno ista na tej ravni. Vesel sem, da se je, kot sem rekel, zgodil ta posvet, še iz drugega razloga, mogoče malo prepozno, ampak vsa ta debata o dveh knjigah, upam, da ni razlog za tak posvet, ker potem je res škoda, da morajo dve knjigi, ali pa da mora taka literatura povzročiti, da se slavisti skupaj usede in opravi nek strokovni razmislek, ker konc koncev imamo strokovnjake, ki so izbrali literaturo in tem strokovnjakom je potrebno zaupati. Še enkrat, jaz zaupam komisiji, zaupam kolegu Saksidi in njihovim kolegom, ki so izbrali to literaturo, ker sam pomislim, če ne bomo zaupali strokovnjakom, komu pa bomo zaupali. Potem lahko zaupamo vsem ostalim, samo strokovnjakom, ne. Ampak hkrati radijo ti strokovnjaki, ker naenkrat vsi. In kar naenkrat, zdaj jaz se enkrat postavim v vlogo slavista, drugič v vlogo matematika, tretjič v vlogo starša, četrtič v vlogo učitelja, ampak najprej kot učitelji se s tem problemom srečujete tudi pri vsakodnevni praksi, ko delate z otroci. Kar naenkrat so starši v kakšnih didaktičnih elementih bolj kompetentni kot vi. In na nek način težko strokovno vse razložite, ker vam vas prvič ne razumejo, drugič pa moče razumeti. Še enkrat, in če bo to tako lahko, potem ne vem, zakaj fakultete porabijo 4-letni študij, zato da vas usposobijo, da postanete učitelji in da ste kompetentni tam v razredu, sicer bi lahko to vsak postal po koncu srednje šole in še nazaj učiti, če je vse tako lahko. Je pa res, ne, vsi smo prebrodili čez šolanja, 9 oziroma 8 let, plus še 4 leta, plus še 4 leta, ne, in na nek način se počutimo zelo domači v šoli, kar naenkrat znamo iz svojih lastnih izkušenj govoriti, kaj je prav, kaj in kaj ni prav, ne. Zato seveda zelo podpiram strokovno debato, predvsem kritičen pogled, nekritizerski pogled strokovnjakov, ki bojo znali izluščati tisto bistvo tudi v literaturi in pomagati učencem, ki to literaturo berejo pri teh spoznanjih. Največja škoda pri vsem tem trenutno, kar jaz se dogaja, je, da je polno drugačne tovrstne problematike tudi okrog naših otrok, pa vsi starši, tudi jaz sam, kar nemo opazujemo in gledamo. Noben z otroci ne spregovori niti besedo o tem. Se dogaja na televiziji, na internetu, to je tudi nekaj podobno, kot ko se igra mehen otrok, pa si pokrije oči, pa reče, se me ne vidite, ne? Ja, mi smo isti. Se pravi, če ne vidim otroka, da je na internetu, kar naenkrat tega problema zame ni. Ampak problem je in problem postaja. To vidimo vsak dan, vidimo v šoli, ko pogledamo kakšne posnetke, zanimive posnetke na YouTube ali pa še kje druge. To se dogaja med nami. In jaz mislim, da je potrebno stopiti iz okvirov, treba voditi proces z učencem, treba z njim upraviti na pravi način in ravno za ta pravi način so naši strokovnjaki, ki so v šoli, s tem pa mislim učitelji. Zelo treba zaupati učiteljem, ker če ne bomo zaupali učiteljem, potem komu pa naj še zaupamo v tem procesu vzgoje in izobraževanja. Že tako smo zgubili, na nek način starši zgubili bitko, ko na nek način nek del vloge, svoje vloge prenašamo v šolo. Tle ga imate, naučite ga, na nek način vzgajajte ga. Jaz sem zelo slab primer vzgoje svojih otrok, sem praktično od zjutraj do večera od doma, izkoristim samo od 7. začer, pa še soboto na delo, tako da jih razvajam. Vse ostalo druga vzgoja ostaja na moji ženi. Zelo slab primer. Ampak se trudim. In na tem način ne smemo dopustiti, da bi tudi ostali starši vzgojo puščali samo v šoli. Domena staršev, predvsem prvič vzgoja, tudi skozi tako literaturo. In ko se starši na nek način začenijo ukvarjati s šolo, je prav na enem mestu. Seveda je prav, ker to gre za njihove otroke, ampak po drugi strani se vprašamo, ali so strokovno kompetentni, da odločajo o teh stvareh. Ker če bomo prepustili to strokovno kompetenco nekomu drugemu, potem verjemite, da jo boste pustili ne samo enkrat, tudi drugič, tretjič, četrtič, ker se bo vedno, se bo suplas. In jaz mislim, da strokovno kompetenco smo počasi začeli zgubljati in mislim, da je čas, da jo vzemamo nazaj. Zdravniki jo niso dali. Stojijo za svojimi temelji.
Mi učitelji se pa vedno pustimo v nek podrejeni položaj in vedno puščamo, da nekdo drug pove, kaj si misli o našem poučevanju in tako naprej. Tako da, gospa predsednica, super, da ste odprli to debato, mogoče ne samo pri slavistih, slavisti res lahko izkoristijo literaturo, da se pogovarjajo tudi o drugih tematikah. Matematik to naredi teže, ne? Ob enem integralu ne moreš rešiti življenjskih problemov. Lahko pa to, na nek način. Ne? Tako da, če se bo osem, ja. Če so osem, ja. Tako da, jaz mislim, da in vem in verjam, da imamo kompetentne učitelje, ki so na šolah, da bojo znali to literaturo ponuditi, pa ne samo to, katerokoli literaturo, tudi kakšno nedolžno lahko povzroči marsi kakšno kritično debato na pravi način otrokom. Seveda, tukaj ste vi zdaj na potezi, da konstruktivno razpravljate o teh stvareh. Verjam, da bo tekmovanje iz leta v leto samo še boljše, nikakor ne slabše, zato za tehnični del ne rabimo več skrbeti in se lahko posvetimo samo vsebini. In zato, kolega Saksidu, še enkrat hvala, ker si res uspel, ne samo njemu, tudi njegovim kolegom iz komisije, mislim, da jih je ne 26, že, 26, ki stojijo za tem, za to literaturo. Vsako leto se lahko posvetijo samo in res samo vsebini. Uspešno posvetijo. Ne, mi imamo namen razpravljati o širšem kontekstu, ne samo o najbolj rumenih problemih, ampak vendarle, predno se začne posvet, ne, bi dala jaz še nekaj tehničnih navodil. Referente prosim, da se držijo predvidenega časa 15 minut, mentorice, ki bodo poročale o izkušnjah, pa polovico tega časa. Diskutante prosim za strpno, utemeljeno razpravljanje in za potrpežljivo čakanje na besedo, ki bo v zadnjem delu čisto vaša. Tisti, ki želite potrdilo, društveno potrdilo, da ste bili prisotni, ste najbrž to že javili, če pa še niste in ste vseeno bili prisotni, pa to storite, še naknadno javite tajnici. Jaz sem dolžna samo še zahvalo mestni občini Ljubljana, ki je ta posvet v celoti podprla. Zdaj pa prosim kolego Saksido kot prvega moderatorja, da zavzame svoj stolček in vodi ta prvi del posveta do pogovora. Dobro, jaz pa da se bomo slišali tu brez mikrofonov, jaz moja naloga bo samo, da bom nekoliko siter, če bo kdo prekoračil svoj čas. V prvem sklopu bomo spregovorili o Cankarjevem tekmovanju v njegovi zgodovini in o mednarodnih primerjavah. Nekaj se jaz uvodoma rečem, skoraj sem tudi jaz navdušen, da smo se na to temo srečali in da kot čeprav vema, ne možda sva mi dva tole snovala vsaj že kakšno leto, ne, pred kakšnimi cveteni zeleni verani. Na prva je, torej, na prvi ravni profesor Kratka Bogar, ki bo spregovorila o našem tekmovanju in učin materijalov narodov in slovenskih. Glede na to, da smo mogoče kot ne bilo česa, ne, potem je ne 20 do 2000 zapravljala, ne. Dobro, no, potem bom pa jaz nehala govoriti, samo še zdaj četvrt ure, a ne? Skratka, govorila bom pravzaprav o najmanj vznemirljivi temi, ki pa vendarle menim, da lahko da nekaj koristnih informacij za nekakšen kontekstualni pregled predavanj, tekmovanja. No, z dveh vidikov smo pogledali na naše tekmovanje. Že študenti na lanskem seminarju smo to počeli, letos pa nadaljevali še z drugimi. Mislim, da tukaj sodeluje tudi nekaj naših, sedi tudi nekaj naših informatorjev z drugih področij, ki se jim zahvaljujem. Z dveh vidikov sem rekla in sicer najprej smo postavili naše tekmovanje v kontekst drugih tekmovanj v Sloveniji, tekmovanj z drugih področij pri nas, potem pa še
tekmovanj iz materinščine pri naših sosedih. Kaj več časa, kot gledati k našim sosedom, pa nismo mogli, ker nismo imeli časa. Ja. No, kot vidite tu nam s temi velikimi črkami smo kolegom z drugih področij poslali tale vprašanja, no, vidite, da se zginila. Ja. Takole, ne? Torej, ta vprašanja smo jih poslali in dobili odgovore z 13 področij. Sedmih družboslovno-jezikovnih in šestih naravoslovno-tehniških. Kaj pravijo, kakšni so odgovori, torej z večine so organizatorji tekmovanj strokovna društva. Le tekmovanja za Cankarjevo priznanje, za angleščino v osnovni šoli in za geografijo organizira Zavod za šolstvo. No, tudi slavistično društvo organizira eno tekmovanje in sicer iz ruščine. To počne prizadevna sekcija učiteljev ruščine v okviru našega društva. Tekmovanje je večinoma šolsko in državno, tista, ki so bolj množična, so tudi regijska. Dva cilja glavna zasledujejo vsa tekmovanja, to je množično zbujanje interesa in zasledovanje najbolj nadarjenih, torej nekako iskanje strokovnega podmladka tudi. Ali se preverjajo enake vsebine kot pri pouku? Z večine da, čeprav večinoma nekoliko razširjene. Naprimer pri španščini, pri ruščini, s kulturnimi, s civilizacijo in kulturo. Pri geografiji, recimo, pa čisto, so pa to čisto druge vsebine. Posebne vsebine so torej pri slovenščini, kjer je poseben predpisan literarni sklop, prav tako pri angleščini na regionalni in državni ravni, pri geografiji in zdi se mi, da tudi pri biologiji. Ali obstaja za tekmovanje pravilnik? Zdaj nekaj preskakujem. Ja, obstaja povsod pravilnik. Po ministrskih navodilih ali smernicah ga pač priredi organizator sam. Ja, katere oblike tekmovanja, torej katere oblike nalog imajo tekmovalci, esejske, teste, naloge ali še kaj drugega? Večinoma imajo torej več vrst nalog, tuji jeziki esejske in testne. Zgolj eno obliko imata slovenščina in filozofija, torej esejske naloge, pri čemer ima filozofija samo državno tekmovanje, samo na državni ravni. Nekatera društva pa torej, tudi eksperiment preverjajo, recimo fizika. Nekateri preverjajo potem še praktične izdelke, recimo robotika, informatika, torej in tako naprej. Skratka, cela vrsta teh možnosti je, v glavnem pa jezikovna tekmovanja preverjajo na način testa in esejskih nalog. V čem je recimo tekmovanje za Cankarjevo priznanje tu posebno? Pravzaprav na ravni teh vprašanj ni v ničemer. Povsod je vsaj še kdo, ki počne stvari na podoben način, kakor so rešene pri tekmovanju za Cankarjevo priznanje. Nekaj drugega je tu posebnost. In sicer množičnost tekmovanja. Mislim, da je to eno najbolj množičnih tekmovanj v Sloveniji, morda še iz angleščine in iz matematike. Druga, ja, ne, iz matematike ni. Zato, ne, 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 ne
Ja, dobro. No, to res ne vem, ker tega tudi nisem spraševala. Vsekakor so te številke ogromne in težko potem tudi obvladljive. Treba je velik aparat, veliko število sodelavcev in tako naprej. No, ampak tisto, kar je pa za slovenščino zares povsem posebno, pa je velika družbena občutljivost za vsakokratne tekmovalne vsebine, posebno literarne. To so nam pred leti povedali že strokovnjaki iz Anglije, ko so nam prišli, ko so nas prišli učiti, kako za maturo se spravljati naloge in tako naprej, in so rekli, vi boste za materinščino boste najbolj na udaru. In dejansko je bilo tako, če se spomnite, kakšne plahte so bile popisane torej s pripombami za slovensko maturo. Ne? No, tudi pri tekmovanju za Cankarjevo priznanje so že kdaj prej nekatere knjige doživele zavračanje nekaterih skupin ali ljudi, kurikularnih bralcev, bi jim tudi lahko rekli, naprimer povest Ptički brez gnezda pred nekaj leti. V tej knjigi so nasprotovali starši in učitelji, pa tudi del javnosti, češ, da je besedilo pretežko, da je doživljajsko neprimerno in celo moralno sporno. No, podobno se dogaja tudi letos v dveh romanih, posebno v romanu Na zeleno vejo. Kdaj pride do takih nasprotovanj? Izkušnje pravijo tako, da ponavadi takrat, kadar določena skupina bralcev začuti v kakem besedilu, bi rekli neko literarno tujost. Teh tujosti je več vrst, bodi si, da je to diskurzivna, torej jezikovna, bodi si, da je kulturno-družbena ali kakšna drugačna, Neva Šliber ali pač sedem vrst našteva. Kadar precej veliko število bralcev, morda tudi pogumnih, javno vplivnih ali kakorkoli, začuti, da neko besedilo torej gre proti radikalni tujosti, to se pravi na to najvišjo stopnjo tujosti, kjer nekako presega obstoječi smisel za, bi rekli, odvijanje nekih odnosov med ljudmi in znotraj sebe, to takrat se pač zgodijo ti bistveni odpori. Tuji strokovnjaki tudi pravijo, naj bi se te literarna dela radikalne tujosti, ki jo pač opisujejo ekscese, smrt, omalo in tako naprej, ne predpisovala kot, bi rekli, obvezno branje. To pa ne pomeni, torej ne predpisovala od zunaj z nekega foruma, seveda pa to ne pomeni, da taka besedila niso dobrodošla za interno izbirno branje, ki ga v konsenzu pač izbereta učitelj in učenci in za literarno vzgojni pogovor. Pogovor o takih tabujskih temah je namreč lahko dosti bolj vzgojen, kakor branje pod klopjo ali kakor navidez nedolžno druženje posameznih otrok z internetom, z mediji in tako naprej, kar je dosti manj nadzorovano. Skratka, takšne so te zadeve z strokovnega vidika, in na ta način teče tudi moje razmišljanje o teh rečeh. Kaj je zdaj v drugem sklopu se pokazalo, torej kako je pri naših sosedih? Jaz sem mislila, da se bom tukaj lahko oddahnila in da bom kar hitro opravila. Namreč z početka sem dobila odgovore, da tega nimajo na Hrvaškem takega tekmovanja iz materinščine, niti v Italiji, v tej obliki ne, niti v Avstriji. No, potem me je pa zatrl kolega Mladen Pavičič iz Budimpešte, ki mi je posredoval informacije o kar treh tekmovanjih te vrste iz materinščine,
in sicer je eno iz literature, eno iz jezika in eno iz pravopisa. Tekmovanje iz jezika in literature organizira Ministrstvo za šolstvo in ima tradicijo menda že od izpred druge svetovne vojne, to se pravi še kar precej staro, medtem ko je novejše tekmovanje iz pravopisa, ki pa ga organizira Filološko društvo Madžarske v sodelovanju pač s Filozofsko fakulteto. Kolega mi je posredoval tudi nekaj vprašanj oziroma kar vsa vprašanja z teh dveh državnih tekmovanj in sicer v treh krogih potekata ti dve tekmovanji. Prvi krog je nekakšen splošni test, drugi krog je usmerjen v bolj ciljno temo na določen tematski sklop in tretji krog je ustni. Ne? Zdaj, poglejmo morda literarno tekmovanje. Prvi krog, poznavanje besedil, to seveda je očitno najlažje vprašanje. Uporaba literarnega znanja in poznavanje besedil. No, potem se nas začnejo naloge, ki so za naš teren nekoliko manj običajne in sicer medbesedilne povezave. Teh nalog je zelo veliko, recimo take vrste, da dobijo citat iz neke parafraze oziroma sekundarnega besedila, medbesedila na neko prvotno besedilo, recimo iz drame Rosenkranz in Guildenstern sta mrtva. Pa morajo povedati avtorja prvotnega besedila in napisati razliko med izvirnikom in sekundarnim besedilom. Potem je medbesedilna interpretacija, treba pojasnevati razlike med izvirno basnjo in potem neko basnjo sodobnega madžarskega pesnika, torej sodoben je, rojen je pa leta 1933, kar pomeni, da ni med mlajšo generacijo. Potem je treba poznati ključna besedila in jih povezovati z medbesedilnimi navezavami, uporabljati znanje, medkulturno razgledanost, recimo tekmovalec vidi fragment Sikstinske kapele in mora napisati, kateremu stilu ali dobi pripadajo, mora poznati splošne kulturne izraze, manjerizem, alter ego, apokrif, deus ex machina in tako naprej. Drugi krog je potem vezan, kot rečeno, na določen besedilni sklop in sicer sta zanimivi nalogi, primerjalna interpretacija besedil in razpravljalni esej, torej plus nekaj testnih vprašanj. In tretji sklop, kot smo rekli, ustni. Ravno tako je pri jeziku. Dajo se te naloge identificirati tudi z ravnimi zahtevnostmi, ki jih prinaša PISA. Eno je prepoznavanje podatkov, branje med vrsticami, sklepanje, interpretacija, tvorjenje vplivanskega besedila, tudi uporaba znanja in tako naprej. Drugi del je raziskovalna naloga, 20 do 30 strani na določeno temo in spet tretji del je pustni. No, torej vidimo zdaj nekoliko strukturo tekmovanja, samo še kratek komentar in potem bom končala. Skratka, ta komentar, ki sem najbolj zgodila, bi mi povedal to, da se bi najbrž naši, bi rekli, permisivno naravnani čustvenosti okrog šolskih vprašanj, zdela to zelo obsežna tekmovalna snov in bi povzročil že sam obseg nelagodje in proteste. Domnevam, da bi nas poleg tega vznemirila tudi raven reprodukcije, ki se je tukaj prav nič ne sramujejo, ne, se je vendar izhodišče za višje, za dokazovanje višjih ravni znanja, pri nas pa seveda se ji izogibamo. A ne. Potem tekmovalci morajo pač v naslednjih krogih pokazati višje znanje ob interpretativnih analizah in sintezah. Skratka, dokazati morajo, da so pri šolskem in dodatnem delu dosegli vse najpomembnejše cilje pouka jezika in književnosti,
in prek tega razvili širšo kulturno razgledanost, ki je temelj trdne kulturne zavesti bodočih izobražencev. Res da ne, vsi tekmovalci sodelujejo, oziroma ne vse šole sodelujejo, tiste boljše pa zagotovo imajo to za prestiž. No, toliko v razmislek o vsebinah, oblikah, možnostih tekmovanja. Hvala lepa. Predstavljene naloge,
ki so jih takrat izvajali. Torej leta 1991 je bilo to. Naj pokažem še zadnjega, neke vrste labor izpel. To je bil zadnji zbornik, ki je bil izdan leta 2003. In je pravzaprav zanimiv zato, ker so se takrat v Sloveniji tudi zelo odzivale strasti o neki prav določeni knjigi, v kateri bom povedal nekaj kasneje. Ampak zanimivo je to, da je tega leta tekmovalo 11.300 tekmovalcev. In to samo osmi, pa pravzaprav niti ne osmi, deveti razred, ampak tudi prvi, drugi, tretji, četrti letnik srednjih šol. Se pravi, skoraj 11.500 tekmovalcev, kar pomeni, da je bila sicer tista razvpitost navidezna, na nek način tudi reklamna zadeva. No, jaz ne bi govoril o tem, da so se pravilniki spreminjali. Povedal bi pa to, vsaka zadeva, čisto vsaka zadeva, ki se je napisala, je bila prediskutirana. Nekdo je dal predlog, drugi je razmislil o tem, tretji je predlagal spremembe. Tako recimo smo ugotavljali, da so po krivici hendikepirani dijaki iz srednjih poklicnih šol. Pa smo zato leta 1997 uvedli za njih posebno stopno in tako naprej. Pa izdajali smo nekaj časa, kot sem že povedal, zbori. Pa vsako leto smo se dolgo časa redno srečevali na vrhnikih in se posvetovali, kaj je boljše, kaj lahko še naredimo in tako naprej in tako naprej. No, nekatere stvari so bile pa v začetku, so bile pa kar stalnica. Vse leta, vseh 10 let, rekel, tako še nekaj let prej, smo pisali test objektivnega tipa in pa neke vrste spis ali pa esej. Tukaj moramo omeniti, da smo vedno poiskali, se trudili, da bi poiskali res kvalitetne recenzente, ljudi stroke, ki bi se spoznali, ki so nas lahko tudi strokovno pomagali usmerjati. Že prej smo omenili dr. Krapa, ampak pomenil še dr. Sosičevo, pa potem Jerco Vogel, dr. Jerco Vogel, pa dr. Petra Svetino, pa dr. Martina Križaj, teh imen je precej. In vsak je dobro del svojega poklicnega časa in v resu seveda žrtvoval tudi izboljšavam, korekturam, recenzijam in tako naprej. Je že res, jaz sem vse leta nekako s kolegi zagovarjal, da je to resno tekmovanje, da je to enostavno nemo, kar se povezuje s cilji, da je včasih zelo težko združevati množičnost in zahtevnost. Pa smo poskušali igrati tudi na konici noža. Razpise smo vedno soglasno sprejeli, je pa tudi res, da so bile tudi takrat občasno polemike. Mogoče se še spominjate leta 2000-2001, to bom kot malo rumenilo, ki sem omenil, da ne bomo samo številke, se je neki policaj iz Slovenj Gradca prepoznal v neki naslovni osebi, Matjaž Pikolo, Modri E in je bil cel škandal. Potem leta 2002-2003 je bila komisija zadovoljna z drugačnostmi, to je bil naslov. Ampak v Kranjskem iz Zinka in Tone Medin iz Lukovice leta 2003 prinesla 989 podpisov staršev, ki se niso strinjali s takim prikazom slovenstva, ksenofobnosti, ksenofobije in tako naprej. Seveda pogovor potekal korektno, ljudno, spoštljivo z obeh strani. Mi nismo spreminjali zbora, ni bilo potrebe. Po tekmovanju seveda tudi ni bilo pripomb. Vendar, hočem povedati, to je stanica, kajti občutljiva literatura, torej če je to slovenska literatura, že prej smo slišali, če bi bila to angleščina, francoščina ali pa matematika, bi pretežni del staršev najbrž močal. To je pa naše, to se spoznamo, to vemo. In če spremljate dikcijo teh govorov, včasih je spoštljiva, velikokrat pa ne. Velikokrat so samo zahteve, so enostranske zahteve, ki seveda predstavljajo govorca bolj kot pa tistega, ki mu je namenjeno. Potem so spet, potem Berca bo je tu, Filijo ni doma. Spomnim se, da je dr. Jesen še moral sklicati v Ljubljani, torej je organiziral nek mini seminar, kjer so
slavistom predavatelji predavali oziroma in pojasnjevali genezo tega romana in tako naprej. Ali pa leta 2003-2004 v tem šolskem letu Cimre, ko so gorenjske učiteljice imele pripombe na ta po svoje najboljši slovenski kriminalni roman. Po drugi strani so dela, ki so bila vse po moje, malo manj brezkrvna, torej bolj brezkrvna, neopatna, povprečna, ni dar, ni nihče protestiral proti tem zadevam. Kar pomeni, tista literatura, ki je hoja po ostrini noža, po žarjavi, ki je problemska aktualna, ki je lahko, kot smo prej slišali, božo tudi tabuiska, tista literatura je seveda vznemirjala, nekaj je nepojasnjenega, nekaj je seveda drugačnega. Ta literatura je zahtevala medklice, ostale pa ne. No, v teh desetih letih smo imeli dvakrat poezijo. Enkrat so bili pesniki štirih, ki smo se jim poklonili, takrat so bili še vsi živi. To je bilo leta 1998-1999, počaščeni so bili s to izbiro, tako je imela že takrat, pravzaprav takrat. Potem leto kasneje smo se poklonili Prešernu in smo zbirali spet po neki logiki, po neki pameti, bi vam rekel. Nižjim stopnjam smo dali preprostejše, bolj torej preprostejše ali pa epske oblike, zahtevnejše in pa drugačne. Na prvi stopnji so bile Prešernove balade, na drugi romance, tretji gazele, četrti pa sonet in tako naprej. Skratka, kar hočem povedati, žanrska literatura, tabujska mladinska literatura, slovensko pesništvo sodobno, pol sodobno, pol preteklo, slovenska literarna tradicija, potem zamejska literatura, vse to smo poskušali, ker recepta za kvaliteto in ustvarjalnost seveda ni. Treba je presegati meje, nekaj brez seveda žalitev ostalih, ampak tako je pač bilo. Veliko krat smo se spraševali, kaj lahko merimo v umetnosti, a se v umetnosti da vse meriti, kje je konec logičnega merjenja, kaj s poezijo, ali jo na nek način skrunimo, če jo razparceliramo, kakšne oblike lahko priporočamo in tako naprej. Skratka, velika književnost na nek način ponuja odgovore na vprašanje in dvome. Ne smo dostikrat iskali, ponujali iskanje tistega, kar je novo, presenetljivo. Včasih smo se spraševali, ali vprašanja objektivnega tipa prispevajo k tekmovanju. No, ta Sizifovsko zadevo smo na nek način rešili leta 2007, ko je bila ta kvadratura kroga razrešena. Kako je bila razrešena, pa vrsta. Od tega leta teh nalog ni več. Presenečen sem, pravzaprav mogoče sem takrat prezrl, da je bila problemska celo knjiga Ptički brez gnezda, ampak za katero pravzaprav, za katero nismo, torej vsaj jaz nisem dobil veliko informacij o tem. Tako da sem v tem kratkem prikazu poskušal nakazati, da so možnosti kljub vsemu pri takem tekmovanju velike, ogromne. Veliko je bilo tudi asociacij. Seminariji so bili, po mojem mnenju, zanimivi, ustvarjalni in kooperacija tudi na primerju. In za konec. Moje mnenje je, da je treba enostavno stvari širiti. Da je mora biti tekmovanje zahtevno. Da to ne sme biti tekmovanje v mejiku. Da ne sme biti nekakršnega vpliva avtorjev, založb, kogarkoli, raznih lobijev na izbor, ki mora biti pač ustrezen glede na stopnjo, kvalitetno in tako naprej, ostalo pa je tekmovanje. Pravila igre so za vse enake. Različnosti uskladiti v kakovostni sistem, to je najbrž zadeva, ki zanima vse, ki ste danes prišli. Včasih smo rekli, to je posebno tekmovanje in najbrž je posebno tekmovanje. Je občutljivo tekmovanje, o tem sem nekaj povedal. Vse se seveda povezuje s cilji tekmovanja,
če si jih postavimo zahtevne cilje, potem pravzaprav moramo veliko vložiti, ampak lahko skladno z duhom časa in realno dobiti predvsem zahtevno. Potrebno je po mojem pričakovanju presegati vsakršne tradicionalne šolske obravnave književnosti. Knjige je treba aktualizirati, tudi problemski pristop je dobrodošel. Zahteve morajo biti vsaj po mojem mnenju take, da bodo presegale konvencionalno, staro, ustaljeno, to pa seveda ne pomeni, da je treba s tem imeti konflikte v odnosu. Didaktične novosti, ki se v šolah uvajajo, bi po mojem morale priti do izraza tudi pritikovanja. Oblike so še neizkoriščene, saj kljub vsemu, da je šola konzervativna.